Joj, čula sem ljudi, po sonce je vune. Ok, gnes moram z biciklom. Ampak, ja, čakaj malo. Ja. Kako pa naj smo varno pridemo do šole, če pa ni nobene kolesarske staze? In kaj zdaj naj? Ne vem. Mama dela v policiji, mogoče pa ima ona prednost za to rešitev. Vse, upam, da ga ima. Ja, sicer mama me, veš, mama me zjutraj skoraj nadrla, ker sem že skoraj zamudila v šolo, ampak nima veze, poslušaj, našla je rešitev. Predlagala je, zakaj ne bi me naredile raziskovalne o kolesarskih stezah v Ormožu. In kdo pa ve, morda bi sem preko tega razvil tudi projekt in bi se tudi ustvarile. Si za? Vprašava še Katarino. Mesto Ormož s svojimi 2300 prebivalci ni veliko. Vendar, v podrobnem pregledu prometne urejenosti najdemo pomankljivosti, ki bi lahko bila učencem nevarna. Osredotočili smo se na kolesarske površine. Ogledali smo si poti do šole, jih fotografirali in naredili predloge za izboljšanje. Iz vzhodne smeri prihajajo učenci iz naselja Lent. Tukaj ni nobene kolesarske poti, ampak samo šolska pot. Predlagamo, da se na omenjenem odcepu iz smeri naselja Lent označi kolesarska pot, ki bi naj potekala po desni strani cestišča. Kolesarska pot bi potekala ob Novakovi cesti, kar je označeno z oranžno barvo. Na poti mimo psihiatrične bolnišnice Ormož, na desni strani ceste, se Ptujski cesti z leve strani priključi stranska cesta iz ulice Kneza Koclja. Ti kolesarji se lahko na križišču s Ptujsko cesto vključijo na kolesarsko pot, preko prehoda za pešce, ob katerem predlagamo tudi označen pas za kolesarje. Na naslednjem križišču se pridružijo še kolesarji iz Svetlične in Gubčeve ulice, ulice Heroja Megle in Lešniške ceste. Na Lešniški cesti predlagamo pas za kolesarje. Kolesarji se pripeljajo na križišče, ki je obravnavano kot nevarno mesto v prometno-varnostnem načrtu osnovne šole Ormož. Kolesarji se pripeljajo po Lešniški cesti in nato prečkajo cestišče Ptujske ceste. Ob tem prehodu za pešce predlagamo, da se doda pas za kolesarje. Tako se kolesarji priključijo na kolesarsko pot, ki pa se nadaljuje po Ptujski cesti. Na naslednjem križišču se priključijo kolesarji iz Školibrove ulice po desni strani vozišča. Nato prečkajo Ptujsko cesto, kjer zraven prehoda predlagamo pas za kolesarje. Kolesarska pot se potem nadaljuje po Ptujski cesti mimo glavnega trga po desni strani. Kolesarji se priključijo tudi iz Žigrove ulice. Na naslednjem križišču se pridružijo kolesarji iz Vrazove in Poštne ulice. Opozarjamo na zelo ozko cestišče z ozkim pločnikom v enosmerni Vrazovi ulici. Predlagamo ustrezno prometno signalizacijo in omejitev hitrosti. Na koncu Vrazove ulice in na Kerenčičevem trgu ti kolesarji prečkajo cestišče, kjer predlagamo daten pas za kolesarje. Nadaljujemo pot po Kerenčičevem trgu in pridemo do krožnega križišča s Kolodvorsko cesto. Na tem krožišču levo kolesarji lahko nadaljujejo pot po Dravski kolesarski poti, desno pa po Kolodvorski cesti nadaljujemo pot proti šoli. Prispemo do krožišča, ki se nahaja v centru mesta Ormož ob starem hotelu in avtobusni postaji na najbolj obremenjenem krožišču. To krožišče povezuje cesto Vrazove ulice na zahod in sever, cesto Kolodvorske ulice na jug ter Ljutomersko cesto na vzhod. Na vzhodnem prehodu bi kolesarji prečkali Ljutomersko cesto. Tukaj opozarjamo na previdnost, ker vozniki večkrat pripeljajo v krožišče z neprimerno hitrostjo.
zato predlagamo dodaten pas za kolesarje. Večji pregled nad prečkanjem prehoda za pešce na vzhodnem delu krožišča omejuje tudi betonska ograja na levi strani krožišča, če gledamo krožišče iz severa proti jugu. Naš predlog je, da se ta ograja omakne in se omogoči večji pregled. Pot nadaljujejo kolesarji po omenjeni že obstoječi kolesarski poti ob Ljutomerski cesti do križišča s Rajčevo ulico na levi strani. Kot je razvidno iz slike, je ta cesta zelo ozka, ob strani sta tudi ožja pločnika. Tukaj predlagamo ureditev nove kolesarske poti po levi strani, saj ta cesta vodi do osnovne šole in gimnazije Ormož. Po prečkanju prehoda za pešce bi se kolesarska pot nadaljevala ravno do gimnazije Ormož. Druga pa bi vodila levo do bodoče kolesarnice pred osnovno šolo Ormož oziroma trenutna obstoječa stojala za kolesa. Na sliki vidimo stojala za kolesa, saj kolesarnice nimamo. Naš predlog pa je nova kolesarnica. Predlagamo, da se učenci, ki živijo v Rakuševi in Gregoričevi ulici, priključijo na že obstoječo kolesarsko pot, ki poteka vzdolž glavne ceste. Pomembno je omeniti, da ti naselji Rakuševa in Gregoričeva ulica nimata urejenih pločnikov. Tukaj je cestno naselje, vendar je v Gregoričevi ulici promet dovoljen le za stanovalce in dostavo blaga, ter je omejenost hitrosti 30 km na uro. Cesta je enosmerna, kar pomeni nevarnost v primeru, da kolesar zabije iz Ljutomerske ceste v Gregoričevo ulico. Na poti iz naselja Dolga lesa proti šoli se nahaja nevarno mesto, ki je na križišču ceste ob Ribniku in ulice doktora Ozvalda. Vožnja s kolesom od naselja Dolga lesa proti mestu je nevarna, ker ni kolesarske površine na cesti, prav tako ni označenega prehoda za pešce. Kolesarske površine ni tudi ob cesti ulice doktora Ozvalda, rdeče je označena pot. Cesta je pregledna, vendar manjkajo ustrezne talne označbe ali vsaj prometna signalizacija. Rešitev bi bila vsaj ureditev križišča s prehodom za pešce. Seveda bi bila zelo dobrodošla tudi urejena kolesarska pot, vendar po pravilniku o kolesarskih površinah to verjetno ne bi mogli upravičiti, saj je po našem mnenju majhna obremenitev ceste. Kolesari nadaljujejo pot po desni strani Ljutomerske ceste, kjer v prehodu za pešce predlagamo pot za varno prečkanje cestišča za kolesarje. Nato nadaljujemo pot po obstoječi kolesarski površini ob Ljutomerski cesti. Kolesari iz Vinarske ulice, ulice doktora Kovačiča, ulice Heroja Kerenčiča vozijo ob desni strani cestišča Vinarske ulice do Ljutomerske ceste. Tukaj je prehod za pešce, ob katerem predlagamo označeno kolesarsko površino za varno prečkanje kolesarjev. Nato se kolesari vključijo na obstoječo kolesarsko pot ob Ljutomerski cesti. Učenci, ki pridejo iz naselja Rajčeve ulice, se vključijo v načrtovano kolesarsko pot po Rajčevi ulici. Tudi v prihodnje si bomo prizadevali, da bi čim več učencev naše šole prihajalo v šolo s kolesom, s tem pa bomo spodbujali tudi trajnostno mobilnost. Uvedli bomo tako imenovano zeleno sredo, kar pomeni, da bo sreda dan za prihod v šolo s kolesom in tekmovanje med razredi, saj bomo prešteli, kateri razred bo imel v novi kolesarnici največ koles. Šola pa si bo tudi v prihodnje prizadevala za dobro sodelovanje s policijsko postajo Ormož v okviru projektov Policist Leon svetuje, kaj veš o prometu. Skratka, učenci bodo zaveščeni o varnosti v prometu.